Pozdravljeni, spoštovani ljubitelji folklore, ljudskega izročila in plesa nasploh. Pozdravljeni na letošnjem revijalnem srečanju otroških folklornih skupin Ringa Raja, ki ga kot vsako leto organizira Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. Med nami pozdravljam gospo Barbaro Waldhütter, ki bo plesne skupine strokovno ocenila. Samemu sebi, prijateljem, pa tudi tujcem in ostalim, ki obiščejo našo deželo, radi rečemo, da je naša dežela lepa. Pri tem pa nas upravičeno greje kanček zadovoljnega ponosa. Vemo, da govorimo resnico. Ponos pa nas bo vse v dvorani grel tudi ob nastopih mladih plesalcev, ki nam bodo skušali prikazati kanček ljudskega izročila. Pripravljena je že otroška folklorna skupina KUD Študent Maribor. Pri otroški folklorni skupini KUD Študent Maribor plešejo otroci stari od 3 do 10 let. Najmlajši folklorniki KUD-a pod vodstvom svojih mentorjev šele spoznavajo svoje prve plesne korake. Raziskujejo navade in običaje naših prednikov ter se igrajo že skoraj pozabljene otroške igre. Otroci v odrski postavitvi predstavijo šaljivo pesem o živalih, ki nosi naslov Srečali smo mravljo, ter zaplešajo plese Mašarjanka, Šotišpolka in Rašpla. Šaljiva pesem otroke navdahne z mislijo, da se ponorčujejo drug iz drugega. Vodji skupine sta Cirila Robič in Tamara Jakopovič, avtorja odrske postavitve Aleksandra Petrovič in Marko Pukšič. Oglejmo si torej otroško folklorno skupino KUD Študent Maribor. Ker malo tak tanken
Po zimi vsi zelo nestrpno čakamo pomlad, ko se narava začne prebujati. Zagledamo prve pomladne cvetlice, kot so zvončki, trobentice, vijolice. Zaslišimo ptičje petje, ki nas jutraj nežno prebuja in nas opominja, da bo ponovno vse zacvetelo in zadišalo po novem, svežem. Tudi dnevi se začnejo daljšati. Še posebej so bili pomladi v preteklosti veseli otroci, ker so lahko več časa preživeli zunaj v naravi in se igrali s prijatelji. Brezskrbno so tekali po travnikih, sadovnjakih, pašnikih in dvoriščih. Med seboj so tudi tekmovali, kdo bo prvi zaslišal petje kukavice ali lastovke, ki se je ponovno vrnila nazaj iz toplih krajev. Naredili so si tudi piščalke, s katerimi so brezskrbno piskali. Njihov glas je donel daleč naokrog. Nekateri so imeli piščalke iz gline, s katerimi so oponašali ptičje petje. Splet tega dogajanja, iger, plesov in pesmi otrok v preteklosti, ki ima naslov Slišala sem ptičko pet, vam bodo predstavili učenci otroške folklorne skupine osnovne šole Draga Kobala, podružnice Brezje, pod vodstvom Milenke Kocbek-Krajnc.
Folklorna skupina na osnovni šoli Starše ima dolgoletno tradicijo. Folklora se na matični šoli in tudi na podružnici Marjeta izvaja v okviru razširjenega programa. Mlade plesavce in goce druži ljubezen do naše ljudske dediščine. Plesavci in godci lovijo pika polonico. Srečnež, ki jo lovi, pove izštevanko pika poka pika polonica, to sem jaz. Tistega, ki izšteje, začne z igro zvezdice zvezdice. Otroci ugotovijo, da ima pika polonica 7 pik. Ali pozna kdo kakšno pesem o piki poki? Pika poka. V izvedbi folklorne skupine osnovne šole Starše in podružnične šole Marjeta na Dravskem polju. Skupino vodi Metka Vauh, Veronika Mastnak ter Liljana Polajžar.
Folklorna skupina osnovne šole Tabor 1 Maribor deluje 15 let. Skupina letos šteje 31 otrok od 1. do 5. razreda. Spoznavajo različne ljudske običaje, plese, pesmice, šege in navade. Na vajah jih spremlja učiteljica Adriana Tertinek s harmoniko, tako da je vedno živahno in zabavno. Lepo je pomlad na svet v izvedbi folklorne skupine osnovne šole Tabor 1 Maribor. Odrska postavitev z naslovom Mamica so štrukle pekli se prične z istoimensko međimursko pesmijo, ob kateri dekleta spretno vrtijo svoje kuhalnice in pete.
Dekletom se kmalu pridružijo fantje in skupaj zaplešajo prekmurski ples po zelenoj trati. Sledi na šaljiv način odrsko prirejen ples Guri Benko ter kasneje še plesa Gospod Gospa in Čardaš. Odrska postavitev se zaključi s plesom Tkalečka, pri katerem fantje pokažejo svoje spretnosti s kuhalnicami. Kostumska podoba skupine predstavlja nekdanjo oblačilno podobo otroku Pomurju in obmejnih krajih sosednjo Hrvaško, kjer je zaznati pridih međimurske oblačilne dediščine. Mladinska folklorna skupina Kult študent Maribor s postavitvijo Mamica so štrukle pekli, vodja in avtorja odrske postavitve sta Aleksandra Petrovič in Marko Pukšič.
Otroški tamburaški orkester Kut Ivan Lončarič deluje dobrih 5 let. Orkester so ustanovili z namenom, da bi ohranjali in razširjali tamburanje med mladimi. Nastopili so na različnih prireditvah v občini Starše, Kidričevem, Razvanju, Mariboru na Hrvaškem in v kraju Klanjec v Avstriji na srečanju Alpe Adria. Na različnih tamburaških koncertih nastopajo, na revijah, sodelovali so tudi pri snemanju oddaje Dobro jutro. V naših krajih so ljudska pesem, ples in igranje na ljudska glasbila zelo domača. Vsa aktivna društva skrbijo z različnimi prireditvami in predstavitvami za ohranjanje kulturne dediščine na svojih področjih. Folkloristi skrbijo za ohranjanje ljudskih pesmi in plesov, spet drugi predstavljajo kmečke ljudske običaje. Tamburaši pa skrbijo za ohranjanje ljudske glasbe z igranjem na tamburice. Slišali bomo 3 ljudske: Moje dekle, Mejenska polka ter Drežniška. Vse priredbe je napisal maestro Damir Zajec. Skupino vodi Klaudija Topolinjek. Prisluhnimo torej otroški tamburaški orkester Kut Ivan Lončarič Trniče. Thank you.
Preko polja gre pomlad, se te dni sicer bolj obrača, prihaja spet zima. Pa kljub temu sem prepričana, da ste to popoldne preživeli krasno in lepo urico z vsemi nami, tako kot smo jo mi z vsemi vami. Prireditev Ringa Raja je pri koncu. Ostane nam še sklepno dejanje in to je podelitev priznanj. Prvo priznanje, torej, gremo kar po vrsti. Otroški tamburaški orkester kot Ivan Lončarič Trniče in vodja skupine Klavdija Topolinje. Priznanje prejme mladinska folklorna skupina KUD Študent Maribor, vodji skupine Aleksandra Petrovič in Marko Pukšič. Na odru naj se nam pridruži folklorna skupina Osnovna šola Tabor iz Maribora z vodjo skupine Adriano Tertinek. Na oder vabim folklorno skupino Osnovne šole Starše in podružnica Marijeta na Dravskem polju, vodje skupine Metka Vauh, Veronika Mastnak te Lilijana Polajžar. Vabim folklorno skupino Osnovne šole Draga Kobala, podružnica Brezje in vodja skupine Milenka Kocbek-Krajnc. Ter še folklorna skupina, otroška folklorna skupina KUD Študent Maribor, Cirila Robič in Tamara Jakopovič sta vodji skupine. Naj še vam enkrat izrečem lep večer, hvala za pozornost in še en velik aplavz za vse naše plesalce.